večer, dragi moji. Lepo vas pozdravljam iz tujine danes. Kako ste? Vabim vas k sodelovanju v Soul Room Show in vas vabim, da mi napišete kakšen komentar, da mi malo poveste, sploh tisti, ki spremljate moje oddaje, ali vam to, kar se pogovarjamo, ali pa kar vam govorim preko oddaje, kar vam nekako želim sporočiti, ali o tem, kaj razmišljate, ali to na vas naredi kakšen vtis, ali imate o tem kakšno svoje videnje, mnenje, karkoli. To vas prosim, da mi malo napišete, da dobim od vas en tak feedback. V mojem srcu je velika želja, da vam predam izkušnjo, znanje vseh let, da bi preko tega vam bilo na vaši poti vse malo lažje, da bi preko tega najdel kakšno dodatno upanje, da iz situacije, v kateri se veliko znajdemo, je izhod. Raziskujem to pot, ali pa, če temu rečem, odkrivam pot v naše globine in vedno me je zanimalo iti najbolj globoko, kar se da, in vsakič znova rečem, a še tole, tako da ta pot je kar vedno znova preseneča. Danes sem razmišljala, da bi vam povedala o tem, kako na nas lahko vpliva naša preteklost družine. Ne naša kot naša osebna, ampak kako imamo mi takoj ob tem, ko se rodimo, že eno osnovo, iz katere potem izhajamo, in je to kot naša družinska dediščina, ki jo ne dobimo nekje na koncu nečesa, ampak v začetku v resnici. Že takoj, ko stopimo na pot našega zdajšnjega življenja, smo dobili podedovano našo družinsko dediščino in seveda temu primerno zapis. In to, kar je naša osnova, nam oblikuje iz naše podzavesti tudi, kako bomo v življenju se počutili, kako se bomo videli samega sebe, kako bomo gledali na življenje, kako bomo v odnosu do določenih področij. In ker je to z nami, ne da bi to mi ustvarjali sproti, ampak je že ena osnova, je fajn, da to vemo. Ker lahko iz te osnove v življenju že zgodaj pridemo do nekih situacij, ki jih nismo sami skreirali, ampak so skreirale na nek način na podlagi te dediščine. In če pomislimo, kakšno dediščino imamo mi od svojih prednikov, kako so naši predniki živeli. Si zamislite, kaj je bila revščina, kaj je bila vojna, ko so bile težke razmere. Mi zdaj nismo v takih razmerah. Boljš nam je, imamo nek standard, vsaj povprečno živimo boljši, veliko več si lahko privoščimo, ni več tistega matranja, če tako rečem, kot je bilo včasih, ampak se temu primerno tudi počutimo. In verjetno boste odgovorili, da po vsem tem, kar imamo, in kar bi res lahko bilo zdaj toliko boljš tudi naše počutje, zadovoljstvo in tako naprej, velikokrat se počutimo še slabši. Zakaj? Ker v bistvu je čas dosti manj otipljiv. Ne čas, ampak situacije. Dosti več se dogaja za našim hrbtom, ozadjem, kot mi sploh vemo. In ne samo to, da na nas vplivajo recimo podedovane družinske travme, kot ena izmed teh stvari, ampak z nami se nenehno tudi manipulira. In manipulira se na način, ki ga mi ne moremo videti, ampak se manipulira preko medijev, preko nenazadnje telefonov, preko vseh omrežij in stalno smo pod nekimi vplivi. In zato je zdaj lahko naše počutje, naše stanje v tem trenutku precej vezano na to, kaj se dogaja. In jaz vas spodbujam k tem, da ste budni. Da spremljate, ali vaše počutje ima neko ozadje, ga poznate, ali pa se samo zgodi. Ali se v nekem trenutku, naprimer zjutraj zbudimo
brez volje, brez nekega optimizma, brez nekega zadovoljstva, pa to z nami sploh veze nima. Imam kar velik krog ljudi, s katerimi se o teh stvarih pogovarjamo in kateri v zadnjem času opazujemo, da je ogromno teh nevidnih vplivov, ki so torej tudi iz ozadja, ki ni vidno našim očem in se o tem bolj malo govori, ampak močno vpliva na to naše počutje. In še predvsem, na kaj te slabo vpliva, na ta naš optimizem. In v zadnjem času ogromno ljudi tudi mi pišejo, nimajo tistega smisla, zakaj bi sploh živeli. Ogromno tega pesimizma je, nekako nobena stvar tako zelo taka, da bi se človek razveselil, da bi rekel, wow, to je nekaj, kar se veselim. Včasih smo bili otroci, smo rekli, ko mi čakam odštevan dneve, ko bom šel na morje, ko bo fajn. Zdaj pa kar nekako nobena stvar nima tiste barve ali pa ima tega zelo malo. In je kar ena taka klasična, kar povprečna, bom rekla, taka ena konstantna, bolj ali manj melanholičnost. Mogoče imate vi drugačne izkušnje, ampak splošno, ko govorim z ljudmi, mi kar večina ljudi to potrdi, da ni enega tazga zagona, ki bi nas porinil naprej. In ker je tak čas, da se veliko govori o tem, da zdaj bo pa novi svet in bomo zdaj prestopili, pa 5. dimenzija, pa tako naprej, bi rada rekla, da včasih tudi, če mi še bolj želimo, da bomo prišli zdaj do ene drugačne energije, da se bomo bolj počutili, nas te ozadja držijo dobesedno ali zvezanga, ali nas zaklepajo v neki in ne moramo iti naprej. In lahko imamo še večjo željo, ker je na nas marsikaj pripet. In zato je fajn, da vemo, da lahko torej podedovane družinske travme, ki jih prenašamo samo zato, samo zato, da smo se mi rodili v tej družini, lahko vplivajo na to, da mi ne moramo imeti denarja ali pa da ga nekako nimamo, da nimamo nekega zadovoljstva v odnosih ali pa karkoli drugega. Ker ko jaz berem zapis, jaz v povprečju vidim, da je ta usedlina 50-70% toliko vplivna na naše življenje, minimalno. Poleg seveda tega, kar mi prenašamo sabo skozi svoje zapise. Ampak že ta teža, ki mi dobimo tukaj, je tista, iz katere torej razvijamo ta pogled na življenje, pogled na svet. In to je vse. Kako mi sebe vidimo? Pomislite, že tako, kako se je, recimo, ko smo gledali mi svojo mamo, svojega očeta, kako se ona dva počutila, sta bila zadovoljna, sta bila drug z drugim v dobrem odnosu, ali sta se, ne bom rekla, imela rada, ker je to malo taka neotipljiva stvar, ampak sta bila pozitivna, recimo. In kaj, če pač nista bila, ker tega je veliko, kaj za to za nas pomeni? Dejansko pomeni veliko. Če nismo res močna energija znotraj, se pustimo temu, da nas usmerja. In jaz se ukvarjam s vprašanjem, kako se tega rešiti. O tem se zelo veliko piše. To ni taka stvar, da ne bi vi o tem mogli kaj prebrati. Ampak mene bolj zanima, kako se lahko iz tega rešimo. Kako lahko iz tega pridemo. Kako mi lahko iz točke, kjer nekako se ciklamo, najdemo izhod. In kako pride do tega, da bo življenje postalo da bomo bolj zadovoljni, da ne glede na to, da imamo mogoče zahtevne okoliščine, situacije, da najdemo torej to optimističnost, to voljo, ta naš, če temu rečem, polet. Kje dobiti to moč? Od kje? A lahko mi sebe z glavo prepričamo? A velja, recimo, da si ponavljamo neke afirmacije, to kaj prime? To je bila znana stvar, ali pa dosti se je to o tem govorili. Po mojih izkušnjah prime samo za kratek trenutek. In ni to dovolj velika moč, da bi s tem naredili preboj. Povprečju ne. A lahko naredimo s tem, da smo disciplinirani, da smo čuječi, da opazujemo, kdaj se nam pojavijo te razni vzorci, po katerih se obnašamo, počutimo, imamo sebe recimo za slabega, za nevrednega in tako naprej. A lahko s tem, da postanemo čuječi, vplivamo, da je tega manj. In odgovor je ja, s tem lahko dosežemo, da je tega manj. Ker je to ena oblika discipline,
preko katere mi lahko začnemo na to počutje vplivati. To se pravi, čuječnost je ena izmed teh orodij. Ampak še vedno, tukaj noter, kjer je ta naša globina in kjer se vse skupaj začne, to se pravi pri eni taki usedlini, dediščini in seveda tudi naših preteklih izkušnjah, se pa vendarle odvija že en tak scenarij za naše življenje. Kako na ta scenarij vplivati, ki ga imenujejo nekateri usoda, jaz pa ne verjamem v usodo, v smislu, da je zapečatena, zapisana, je nastavljena, na nek način je zapisana samo v enem ožjem, ali pa drugače, v enem okvirju je zapisana, ampak ta okvir ni 100%. Bolje je zapisano tako, kako bi naj potekalo naše življenje, kot tako bo. To pomeni, da je med tem, kako bi naj in kako bo, en manevrski prostor. In če ga poznamo, lahko na to usodo vplivamo. Ali zmanjšamo neke stvari, ki bi se nam dogajale, ali jih pa celo preprečimo. Če pa mi ne vemo, da je tukaj manevrski prostor, ki ga imamo mi v sebi kot eno svobodno voljo, kjer lahko spremenimo ta tok dogajanja ali z drugo besedo usodo, potem živimo po enih instinktih, nagonih. To pomeni, se ne sprašujemo, zakaj to čutim, zakaj se tako počutim, zakaj tako razmišljam, kaj je tukaj nekaj, kar ni lih najbolj za mene, in seveda potem se nič ne spremenimo, usodo doživimo. V tem primeru jo. Če pa se mi tukaj zdaj zbudimo, kar za mene pomeni, da se zbudimo in rečemo, hej, halo, jaz nimam dobrega odnosa s sabo, seveda posledično ga tudi z okoljem ne morem imeti, dajmo tukaj začeti. Prepoznajmo, da je to, kar jaz zdaj do sebe čutim, ena laž. Da je to ena zabloda, ena iluzija. Dajmo to spremeniti. To, vidite, je tisto, kar vam jaz želim pokazati, da se da. In da to ni neka mistika, to je v bistvu zakon kozmosa. A se bomo s tem zakonom zdaj uskladili? Ali bomo še naprej živeli po zemeljskih zakonih, ki so seveda zakoni, ki so jih drugi zapisali? Ne mi. To pa zdaj naša odločitev. Ampak če se bomo s tem kozmičnim zakonom uskladili, se bomo pa tudi začeli drugače vse počutiti. Ker ta zakon je zakon ljubezni. To je zakon odpuščanja. In tudi, če smo mi posledično sprejeli neko dediščino, ker smo se rodili v tej družini, lahko s tem, kar sprejmemo od zgoraj, močno vplivamo na to, kako se bomo in mi počutili, in mogoče posledično tudi družina, rod za nazaj. Ker če bomo zdaj mi tukaj zasidrali to ljubezen, ki ni od tega sveta, odpuščanje, o katerem je govoril tudi Jezus Kristus, in hkrati začeli za spremembo tukaj, se bo nekaj generalno začeli spreminjati. In s tem lahko, vkolikor se počutite, da ste lahko del te spremembe in da ste tukaj za ta čas, da nekaj naredimo generalno, se bo to začeli poznati. Ker smo mikro v makrokozmosu. In če v tem trenutku dojamemo, da ni potrebno, da trpimo, ker je mogoče trpljenje vzorec tudi bil naših prednikov, in da ni potrebno, da imamo skozi neke, če temu rečem, probleme, da je lahko drugače, bomo s tem ustavili en rdeči vlak, na katerem smo. In zato vas spodbujam, da to naredite in da se nekaj zavedate. Ne morete to sami, ker naš je omejen in reče, če si zdaj tako živel, če si zdaj tako živela, boš tudi naprej. To se pravi, ni prostora za spremembo. Zato v teh spremembah za naše življenje rabimo eno višjo silo. Zato mi tukaj ne moramo čist sami, tako kot bi mi radi. Mi bi radi, da bi bilo drugače, noben ne bi rad trpel, mi bi se radi imeli dobro, mi bi radi uživali, mi bi radi imeli lepe odnose. Pa vsega tega nimamo. To se pravi, želja ni dovolj. Hrepenenje še manj, hrepenenje nam povzroča še zraven bolečino, ker je neuresničeno. To se pravi, ne želja, ne hrepenenje. Tukaj bi lahko govorili bolj o eni zdravi nameri, da se spremenijo razmere in naše življenje. Pa še vedno, ko to namero postavimo, zdaj bom to spremembo naredil v svojem življenju,
Na kaj se lahko obrnemo? Na ne. Je zaciklan. Tukaj je skozi vse isto. Spomini, izkušnje, domneve, predstave in tako naprej. To se pravi, nam ne bo pomagal. Ampak mi imamo še nekaj, kar je dosti več od tega In to je ta nezavedni, božanski aspekt ali jaz, ki ima pa povezavo z enim večjim če ga tako imenujemo, ki je duhovni ali če ga tako imenujem. Nekaj čist drugega z eno besedo, ki nima veze s tem umskim programčkom, v katerem živimo. To se pravi, tam, če rečemo, da tukaj obstaja nek ocean, ki se mu tudi reče veliki je pa lahko velik podpore, pomoči in hkrati rešitev. Se pravi, tam gor, ki pa spet ni gor, če je tukaj v nas, ampak za lažjo predstavo rečemo, na ta izvor, dajmo tako reči, kjer je veliko vsega, kar jaz ne vidim s svojimi očmi in kjer so čudeži, na to se obrnem. To, na kar je v resnici govoril tudi naš prijatelj, če rečem, Jezus Kristus. Ker on, ko se pojavi, vedno reče, da je naš prijatelj in brat. To se pravi, se nima ne za nekaj več in ni to nekaj, kar so ga predstavili, da mi njim ne moramo imeti osebnega odnosa. Je brat, ki je prehodil pot. In on je govoril o tem, kako v nebesih, tako na zemlji. Se pravi, imamo to v sebi. In na ta del, ki ga ne poznamo, ki ga ne razumemo, ki mu lahko rečemo Bog, ki ga lahko mu rečemo izvor, kar vam paše, tukaj Bog ni občutljiv. Samo da govorimo o isti stvari, na to se rabimo obrniti. Ker lahko se zgodi, da imamo mi v sebi podedovane travme, ali pa smo jih bili deležni v času otroštva in so te travme kot dejansko neke rane, ki so lahko zdaj v našem ampak mi jih še vedno čutimo, nekaj boli. In karkoli nas od znotraj boli, ni v redu, zato ker je to magnet za neke slabe stvari v življenju. In če mi te stvari imamo v sebi in nas smo prizadeti, imamo v nekih delih sebe to ali zavrženo, zapuščenost, manj vrednost, kar je posledica lahko teh travm ali pa karkoli drugega, potem je prav, da se zavedamo, da je s tem treba nekaj narediti. To se pravi, ozaveščanje, da mi ali imamo svoje travme, ali imamo podedovane travme, je prvi korak. Ne, da to gledamo stran in da rečemo, ne, nič ni. Če nekaj ne gre, tako, kot bi nekako bilo fajn, da gre, lahko je torej to velik problem. In zato je to treba priznati sebi. Jaz imam tukaj noter en problem. Se pravi, to so te moje rane. Odkje izhajajo, zakaj so, se sploh ne rabimo ukvarjati. Ker brskanje po teh ranah in skozi drezanje, to je bila moja mama, zato ker je bilo tako, to je bilo zaradi tega pa tega, to ni najboljš. Ker drezanje in ukvarjanje, kot bi eni rekli, procesiranje s tem, zakaj je bilo to takrat tako, kako da je bilo tako, kako sem se takrat počutil, dela te rane večje, ne manjše. In zato ti klasični pristopi, ki so razumski, niso tako uspešni ali pa so zelo kratkotrajno uspešni. Ker te naše rane, tako kot sem rekla, ne bo pozdravila tehnika, ne bo pozdravila metoda, tudi noben drug vam jih ne bo pozdravil. Pozdravlja naše spoznanje in bistveno zavedanje, da imamo nekaj, kar je tukaj z nami ves čas in je v nas, kar pa se lahko čez to, kar je v nas, če tako rečem, v neki temi presvetli. Imamo torej to Božjo luč. Imamo to ljubezen, ki je vsem vam dana od znotraj. In zato ta ljubezen ni zemeljska. In ta Božji dotik, ki prihaja iz te ljubezni, se dotika, vidite, teh naših globin, do katerih ne bomo mi nikoli zbrskali ali pa na nek način ne bomo nikoli do njih fizično prišli, ne fizično, v nekem smislu, ne bomo nikoli jih razumeli. Mislila sem, ne bomo jih mogli dojeti, ker so nedojemljive. Dovolj je, da samo vemo, da so.
In ko si to priznamo, si jih ne skrivamo več, ker mi vedno probamo to skriti, ne, jaz sem ok. Ampak z tega, ker to skrivamo, pride od sramu do samozanikanosti. Skratka, ogromno enih mehanizmov je zato, ker te rane skrivamo pred sabo in drugim. In nič ni sramotno, da si jih priznamo. In nič ni narobe, oziroma nič ni celo, ne da ni narobe absolutno ni. Sploh bi lahko rekla, da je to edino zdravilno, da mi s sabo nalijemo kozarček čistega vinca. In si rečemo, tukaj noter v meni je ena stvar, ki jo moram zrihtati. Ne, da je to, kar vidim navzven, stalno razlog, zakaj se slabo počutim. Ne, da vse te stvari projiciram v druge in vidim, koliko so drugi problematični in kaj naj vse drugi delajo. In če ne bi delali, bi se jaz počutil boljše, ker to delamo na splošno ves čas. Enkrat se je treba ustaviti in nehati gledati, zakaj on to, ker ponavadi to preslikamo na najbližje, ampak je treba usmeriti se vase. In prenehati iskati krivce v zunanjem svetu. Ker če bomo enega v narekovaju odmaknili, bo prišel nekdo drug, pa tretji, skratka, toliko časa jih bomo videli, dokler se tukaj noter ne naseli mir. Dokler ne naredimo sprave samim sabo in svoje srce napolnimo z ljubeznijo in mirom. Mir se pojavi, ko nimamo v sebi več jeze, zamere, užaljenosti, prizadetosti in podobno. In to, dragi moji, vse možno. Zato verjemite v ta čudež. To je božanski dotik. In je tukaj za vas. Da vstopi v tisto globino, kjer se vi in vsi mi skupaj nikoli ne bomo spustili s svojim razmišljanjem ali pa z tistim, kar bi radi, da vtipamo, ker je neotipljivo. Zato dajmo možnost, da nas ozdravi Božji dotik. Zato dajmo možnost, da ja, priznam si, čutim bolečino svojih prednikov, čutim, da je skozi nekaj narobe, da imam na nek način preveč drame v svojem življenju. Čutim, da skozi iščem nekaj, kar me je strah, ali pa moja podzavest išče nečesa, kar se bojim, zaradi česa me nekaj skrbi, nekaj, kar stalno mogoče pretiravam in sem zaradi tega preobčutljiva. Ko dojamemo, da tukaj noter mir vstopi, ko to vse spustimo. In ko smo pripravljeni reči, to je nepotrebno za moje življenje in s tem ne rabim se več obremenjevati, počasi začenja ta sprememba ali pa transformacija te naše bolečine. In k temu vas pozivam. In za vse, ki si to želite, ja, to je prvi pogoj, da si želite, da ste odločeni, da to naredite. Ker mi bi radi velikokrat pomagali ljudem, ki imajo probleme v življenju, take in drugačne, z odvisnostmi ali karkoli. Ampak te ljudje ponavadi sebi niso pripravljeni pomagati. In mi lahko takim ljudem še bolj probamo dati podporo in pomoč, ampak dokler te ljudje sami ne želijo, da si pomagajo, je naša pomoč popolnoma neuspešna. Lahko ogromno energije porabimo za to. Prizadevamo si, ne vem, kaj za vse te ljudi naredimo, ampak na koncu, če te isti ljudje niso pripravljeni iz te cone, v kateri se nahajajo, iti ven, je vse, kar mi naredimo za njih, žal brezuspešno. In velikokrat mi pridejo ljudje k meni, ker bi radi pomagali nekomu, ki je njihov bližnji in bi vse naredili za njega, ampak se čisto nič ne zgodi. Žal. Ne da se. Resnica, ki boli, resnica, ki je lahko tudi osvobajajoča, pomagamo res lahko samo sebi. In ko to dojamemo, da nehamo v druge polagati upanje v tem pomenu, da iščemo rešitve za njih in tako naprej, stane ogromno energije za nas. In to ni sebičnost.
Zato tudi, kar se tiče komu pomagati, kdaj pomagati, a je ta pomoč vedno na mestu, tudi o tem se bomo v kakšni oddaji še pogovarjali. Vsekakor pa vam želim, da res ne, da zdaj date sebe na prvo mesto, tako kot je tako mogoče narobe razumljena ta beseda, ampak dejansko dajte si zase nameniti čas, da se pogovorite s sabo, kje se nahajate, s kakšnimi občutki se največkrat ukvarjate, kaj v vas je tisto, kar je vsak dan prisotno. In lahko si to napišete na en list, lahko si date to v neko namero, kot v smislu, od tega trenutka naprej se bom tega svojega česarkoli že manjkota, primanjkljaja, karkoli lotil, in potem se obrnete na ta čudež, ki je za nas, za vas tukaj in sedaj. In se zgodi, ko mu dovolimo, da se zgodi, ne prej, samo od sebe se ne. In zato privabimo v ta naš trenutek, v to naše življenje, Božji dotik, čudež, ki se zgodi, ko spustimo, ko v resnici dojamemo, da moramo spustiti čisto vse. Pa naj bo to tisto, kar imamo mi v svojih idejah, tisto, kar smo mislili, da se nam nekaj mora zgoditi, pa se nam ni, tisto, kar bi radi za druge, tisto, kar se ne znamo najti odgovora za nazaj, skratka vse. Zato je rekel Jezus, pusti vse in hodi za menoj. To ni bilo mišljeno zdaj, ne vem, vse pusti fizično. To je šele čist na konc, materialni svet. Vmes je pa cel kup enih drugih stvari, na katere smo navezani. In te navezave so tiste, katere rabimo spuščati. Tudi navezave, da imamo vsak dan težek dan. Tudi navezave na to, da imamo že tako vrsto mogoče let, ene in iste preizkušnje ali pa kakršnekoli mogoče zahtevne izkušnje. Skratka, pusti vse in hodi za menoj, je začetek tvojega čudeža. Pusti, kar je bilo, ne ukvarjaj se s preteklostjo. Pusti to, kar so te prizadeli, nekaj razmišljati o tem, zakaj se je to moglo zgoditi, tebi, ampak vsem, tako kot je. Tako je pač bil del moje poti. In razmišljaj o tem, kaj bo v prihodnosti, ker tukaj je tudi velik del tvoje energije. Prosto pusti preteklost, pusti prihodnost, pusti vse, ne ukvarjaj se z njimi v glavi, zakaj so taki, kako da so lahko taki, kako da te ne marajo, kako da te, ali karkoli, se ni važno. Pusti tudi to. Bodi zdaj in sedaj, tukaj v tem trenutku. Nadihaj se sebe. Ti si sam sebi v resnici največji nasprotnik. In postani prijatelj sam s sabo. Ne se več matrati s tem, da si potrjuješ negativne misli do sebe. Ne se mučati s tem, da razmišljaš o prihodnosti. Ne se mučati s tem, da se vračaš skozi v ene filme preteklosti, ki so te mogoče zaznamovali. Stopi zdaj v ta trenutek. Ta prvi trenutek, ko se zaveš, da si tukaj in zdaj je začetek tvojega čudeža v življenju. In zato vas tudi zdaj vabam, da se povežemo in da skupaj damo to namero, da bi se v naše življenje na nek način, da bi v naše življenje vstopila ta nevidna sila, ki nam je prišla, in ne samo, ki nam je prišla pomagati, ampak ki je skozi tukaj. Samo dovoljenje je moramo dati, da vstopi. Tukaj je skozi. Ni za izbrance, je za vas, ki se ne obrnete. Čaka. In obrnemo se k tej nevidni sili in ji damo možnost, da vstopi, da deluje, da se te spremembe, te čudeži začnejo dogajati. In se. Verjemite, da se. Stopimo zdaj v srce. Kolikor zmoremo, pojmo ven iz svojega uma. Se povežemo tukaj v srcu s tem delom nas, ki je Bog v nas.
se povežemo z Mati Marijo. Ljubi moji otroci, tu sem za vas. Nič ne rabite narediti, da ste upravičeni do Božje ljubezni. Nič. Samo dovolite si jo sprejeti. Dovolite si, ljubljeni moji otroci, da se vas dotaknem. Da vstopim kot Mati Marija v tiste dele vas, kjer se sami ne morete odkleniti. Tukaj sem z vami. Lahko me povabite v tiste dele sebe, kjer ne vidite izhoda in kjer mislite, da ste zaklenjeni. Povabite me lahko v svoje odnose, v odnos s samim seboj. In povabite me lahko v tiste dele sebe, ki jih najbolj zanikate. V tiste dele sebe, ki se jih najbolj sramujete. V tiste dele sebe, ki jih najbolj skrivate. Povabite me lahko tam, kjer si ta trenutek že upate priznati, da potrebujete pomoč. Človek je navajen, da se zanese nase in misli, da bo vse naredil sam. Mogoče ste med tistimi, ki ste tako razmišljali do sedaj. In čutite, da ste obremenjeni, ker je tovor breme na vas veliko. Zato vas prosim, da date na moje roke to, kar sami ne zmorete. Ne zato, da bi kdo nosil namesto vas, ampak da vi dojamete, da sploh ne rabite nositi. Predvsem, ljubljeni moji otroci, če vas pogosto preganja krivda. To je velik, velik breme. In če čutite, da je v vas veliko krivde, mi to krivdo, ljubljeni otroci, lahko izročite. Ker ta krivda v resnici nikoli ni bila vaša. Ampak je to ena od stvari, ki jih prenaša se po vašem genetskem toku in po vplivu okolice. Osvobodite se krivde, ker je to tako veliko breme, da pogosto pod bremenom krivde sploh ne vidite svoje lepote. In naj se preko vas, ki ste pripravljeni, da se odprete Božji ljubezni, se raztaplja to breme krivde tudi za vaše prednike, rodove, ki niso vedeli, da je to samo breme, ki ga lahko preprosto odložijo. Naj se za vas, božanske duše, zapiše novi čas. Čas, ko boste lahkotni, sproščeni, ko se boste življenja veselili
In ko boste videli, da tudi če se v tem trenutku počutite izčrpani, izgoreli, da imate moč, ki ni od tega sveta, ki vam lahko povrne vašo energijo. Ta moč je Bog v vas. Ko ste pripravljeni, se zdravljenje v vas začne. In ko dovolite, da to zdravljenje gre v vaše globine, se bo to zgodilo. V resnici ne rabite veliko. Rabite vero. Rabite zaupanje. In rabite odločitev. Posebno sedaj v tem času, ko je zahtevno, ko ni več prostora za staro, nekoristno in neuporabno energijo trpljenja. Ker če hočete naprej v čas ljubezni, radosti ali v novi svet, morate trpljenje odložiti. In vse, kar to trpljenje povzroča. Čeprav mislite, da je to nemogoče, vedite, da je ogromno vrst trpljenja, na katere imate vpliv. Začnite zdaj. Neskončno vas ljubi Mati Marija. Dragi moji, povabim vas na zapis duha, na zapis, ki vam bo dodatno dal vpogled v to, kaj tukaj v tej vaši podzavesti vpliva na vas, kaj je tisto, kar rabite spremeniti v svojem razmišljanju, kaj je vaš namen, zakaj ste tukaj v tem trenutku. Kakšno je vaše poslanstvo in kakšne nedojemljive darove in moči nosite v sebi. Vabljeni tudi na odklepanje duha. Ker naš duh, ja, težko je to verjeti, ampak je velikokrat zvezan. In spet, kaj na njega vpliva? To za našim razumom ne moremo vedeti. Dobrodošli na srečanju, na srečanjih, oddajah. Želim vam eno prijetno noč, mir v vaših srcih in Božji blagoslov. Lahko noč.